Živa družba, vsem, ki tole zdaj le spremljate, na hitro vam bom pokazal, kako deluje Partinet Lab sistem, najsodobnejši sistem lokalnega oglaševanja, ki je namenjen gostincem, hotelirjem, raznim salonom in tudi vsem ostalim. No, pa poglejmo. Evo, tole je komunikator P3 Box, zunaj je že P4 Box, s tele mašine se pravzaprav čisto vse predvaja. Zdaj le se vrti muzika iz kanala 80 in 90. Lahko zadevo prestavimo, to so prednastavljeni programi, jaz bom dal zdaj party music recimo. Evo, muzika se je zamenjala, malo bolj živa. Tukaj le gor vidite, komercialna lista je prazna. In sedaj gremo na drugo stran. Tole pa je programček, s katerim pravzaprav čisto vse urejamo. Jaz se bom prijavil. Tukaj lahko zbirate, delate si mikse, playliste, oglase, džingle in programiranje. Gremo med džingle, jaz sem jih že nekaj vnaprej naredil, tukaj le so naloženi, jih aktiviram. Zdaj pa poglejmo, kaj se zgodi. Evo, ko sem oglase aktiviral, so se tukaj le, ko je bila prej prazna lista, tudi gor pokazali. Zdaj pa, dajmo poslušati, kako tole dejansko zgleda v praksi. Ene par primerov. Naše osebje je vedno nasmejano. Privoščimo dobro voljo tudi vam. Cafe Racer na glavnem trgu. Pri nas se ob dobri kavi čas ustavi. Kava Lavaca v Cafe Orhideja. Danes od 19. ure dalje ste vabljeni v najbolj nasmejano druščino v Cono B. Na smeh bo samo 2 evra. Smile Party. Danes ob 19. v Coni B. Evo, to je bilo nekaj primerov, kako lahko stvar deluje. Vzeli smo džingle iz določenih lokalov, ki že uporabljajo Partinet Lab sistem. Še enkrat, namenjen je vsem hotelirjem, gostincem, vsem, ki imate salone, trgovine. V glavnem bistvo vsega je to, da imate muziko, kakršno želite po vaših željah. Sami si lahko naredite playliste in pa seveda bistvo oglašujete svoje lastne produkte in s tem pospešujete prodajo. To je to za enkrat, za več informacij pa na oglasi@partinetradio.com. Čau!